Ok, to so te dva kufra. Zgoraj mehanizem za zaklepanje, za odpiranje, spodaj pa malo zaščite za izpuh verjetno, pa za kakšne kamne. Ključ je isti kot za vžig motorja. Zdaj, če ste kupili Tourer varianto, ste tako to že dobili, pa vam je prodajalec to že zmontiral. Če ste pa kupili kufre posebej, boste mogli pa sami še s kitom, ko ga dobite zraven, se v bistvu se kodira ključ oziroma ključavnico na ta ključ. Noter se odpre in ko je odprt, se lahko zadeva odpre. Noter so še takili jermenčki za pripeti prtljago, pa še dodatna torba v bistvu. Zdaj, če nekam prideš v hotel, da ti ni treba celega kufra dol imeti, pa lahko kufr odpreš, pa vzameš torbo ven in pičeš v hotel. Ja, tudi te vreči niso čisto navadne, ni čisto navaden žakelj v bistvu, kako vsaki piše gor, ampak imaš noter v bistvu vodotesno podlogo, pol imaš tako mrežico, ki se odpre, noter je še en predal, zraven se dobi tudi takole kabelčke. Še en detalj sem opazil, v bistvu je oblika vreče je ista kakor kufr, se pravi maksimalno izkoriščen prostor. Kul, ne? Če damo to vrečo ven, dobimo dosti placa in v bistvu gre tudi čelada noter, čist kamot. Samo te lukne pride kufr, pa ta nosil zgor. To mora biti gor. Daš gor, zgor lukne, spodaj lukne, daš na vrh gor, pljuneš not, spodaj pogledaš, da je gor, potisneš dol, zapreš, zakleneš in je to. Kufr gor, šta drugega. Evo, zdaj si ga not, cep, fertik, narejen.